Meni je zelo blizu, ker je njegova najljubša pesem taka, da mi hvala Bogu ni treba pet. Jovan Pavićević. Hiritine! Nisva se morala ravno zmeniti, kdo vodi in kdo je voden. Od skrbnika strank, do poslovnega analitika, do vodje trženja. Samo plezate in plezate, Jovan. Poskušam, ja. Kad bi imel lestu ves čas pri sebi? Tako. Dobro. Poglejva, če je na vaši lestvi tudi tale vrednota. Gospodična Neja, prosim. Social responsibility. Družbena odgovornost. Jovan, povejte mi, kaj družbeno odgovornega ste naredili v zadnjem letu? Ja, zdaj bom zihar nekaj pametnega spet povedal. V bistvu, pač kot sem rekel, jaz sem 2 leta nazaj prišel v Slovenijo. V Srbiji to malo drugač zgleda, bom rekel. Razložite! Ja, ne vem, evo, ločujem odpadke, naprimer, to je, se mi zdi, za začetek kar dovolj družbeno odgovorno, bom rekel, ne. Super, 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 ja. Bravo. Ne, v bistvu pač, se pričujem, bolj skrbim za okolje, to je dejstvo. Zaenkrat, ajde. Dobro, zdaj pa je na vrsti vrednota številka 2, ki jo pa boste morali narisati. Vi, dragi gledalci, pa boste morali ugotoviti, kaj to je. Evo, izvoli. Izvoli. Ja, prosim. Ne, ja. Kar prid bliže, da bodo videli naši gostje, kaj sploh riše. Kaj pa riše? Mene tudi zanima. Aha, ok. A si pripravljen? Aha, že rišeš, dobro. To je bilo pa hitar. A se kdo upa ugibati? Katero vrednoto je Jovan narisal? To je bolj kubizem, Jovan. Ja, ja, tako, to je... V redu? Fino, fino. Ja, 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 ja. Kakšna ideja? Bravo, v prvo. Jovan! Picasso bi bil ponosen na vas. Zdaj pa je čas za eno resno vprašanje. Izvoliš. Prosim, da izžrebaš, kdo ti bo postavil tole resno vprašanje. Blaž. Jovan, katera oseba vam je oziroma vam je bila v življenju vzor in zakaj? Kako vzor? Bom rekel, da moji oči. Čeprav tako, ta starševsko-otroški odnos je vedno malo na pol kregana, ampak v bistvu, kakor sem starejši in starejši, ugotavljam, da je on imel veliko vpliva na mojo vzgojo, na to, kar sem danes. In sigurno mi je največji vzor on. Bravo, Jovan Pavićević, dame in gospodje. Hvala.